Pozdravljeni. Postavitve življenja so današnja aktualna tematika. Kako se postaviti na nove temelje? Da to dosežemo, je najprej potreben izstop iz stare pozicije in preboj v novo. Preboj je povezan z preobrazbo. To je ključno merilo za vsakega v teh časih izjemnih priložnosti, preiti na novo raven bivanja in delovanja. Sem Robi Lavin, vodim seminarje, svetovanja in projekte geomantije z holističnim delovanjem. Spet se vam javljam z povabilom. Za tiste, ki se zanimate za tovrstna znanja in prakse preboja. Prehajamo v čas prehoda. Bliža se zimski solsticij in vstop v novo leto 2022. Koledarski, kozmični in zemeljski cikli so vedno vidni v posebnih časovnih konstelacijah, kako se menjajo in dajo podporo pri prehodih v novo obdobje. Stare kulture so tem prehodom dajale posebno pozornost z rituali in posvetitvijo. Tako se uglasimo z navzočo zavestjo, ki je prisotna in nam na voljo. Prehodi v nove cikle se torej ne zgodijo sami od sebe, ne delujejo, ko se ravna površno ali za kičem, ki je značilen v prazničnem času. Te tipične pozunanje trike, ki se jih je marsikdo naveličal, še posebej v teh časih izrazitih preobraz, je navzoča zmeri večja želja se posvetiti dejanski spremembi in tudi praznovanju postaja ta želja zmeri bolj izrazita. Torej se globlje začutiti, aktivirati nove motivacije in vizije za naprej. Poleg tega podarjenega potencijala, ki nam je na voljo v tem času, je v ospredju potreba po preboju. Stala situacija je povzročila številne zastoje, ki se kažejo v zastajanju življenjske energije. Na področju zdravja, osebne učinkovitosti in povezovalnosti. Zastoji izolirajo pretoke življenjske sile tako med nami, kot tudi med ravni bivanja in naše ustvarjalnosti. To je eden od pokazateljev tendence nastajanja upadanja življenjske moči in vitalnosti. Energijska diagnostika obravnava naše notranje vzroke, ki regulirajo in usmerjajo pritoke življenjske energije. Na to vplivajo naši notranji dejavniki in zunanji, ki so soodvisno prepleteni. Da pridemo iz zastojev oziroma ovir in blokad, je danes ključna naloga. Še posebej pomembno je pravočasno odzivanje na ponujene priložnosti, ki nam jih daje življenje na osebni in duhovni ravni. Predavanje Preboj je posvečeno temu vprašanju in odgovoru. Kako doseči preboj v današnjih razmerah? Predaval bom na podlagi preizkušene prakse vodenja seminarjev, coachinga in izobraževanj za različne ciljne skupine v programih krepitve zdravja v naravi, poslovnega svetovanja, reševanja krize in programov holističnega šolanja. Po predavanju je na voljo uživo, da odgovorim na vaše vprašanja. Izvedli bomo meditacijo za uglasitev in sprostitev in se posvetili programu Preboj. Pogovor o preboju je prioriteta današnjega časa. Predvsem, da zavedanje problemov prizemljimo z prevzemanjem rešitev. Predavanje je online brezplačno. Prijave na info@geomantija.si. Hvala za pozornost. Se vidimo torej v torek 14. decembra ob 7. zvečer. Za vaše vprašanja bom uživo na razpolago. Želim vam mirne dneve,
da se čim bolj poglabljajo v skladu z značilnostjo teh dni in navznoter ponova odkritja, da jih uvajamo navzven na nov način.